Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Copyright. Moje ime je Uroš in v tej epizodi sem govoril z Loro Klinc. Lora je življenjska sopotnica Primoža Rogliča. Pa prisluhnimo, kaj mi je povedala. Če ti je podcast Copyright všeč, se naroči na Apple Podcasts, Google Podcasts, Anchor, Spotify in na www.copyright.com. Takole, danes v moje družbi Lora Klinc. Zdravo, Lora. Zdravo. Torej, povej mi, kdo si, kaj počneš? Recimo, kako bi se predstavila nekomu, ki te ne pozna? Jo, to je tako težko o sebi govoriti. Mislim, da je to najtežje, vsakega pač, o sebi govoriti, če ni že ravno ful vase zagledan. Ne okay, vem, pa... kaj bi rekla, ne vem, kaj bi rekla. Lora. Ne veš, kaj bi rekla. Lora. Moj prijatelj bi rekel, verjeti Loran Hora. Ampak za sebe tega ne morem reči, ampak ne vem, kaj bi rekla. Potem pa bom tak postavil vprašanje, recimo, s čim se ukvarjaš? Pa mogoče na tak način počneva, da ne zgleda pretežko vprašanje, recimo. Zadnje čase se ukvarjam. Z Rogličem. manjšim. ja, zadnje čase se ukvarjam predvsem z tem, kaj se dogaja okoli naju, v bistvu, s Primožem. Kar je pač, in to je kolesarstvo. Ne bi rekel, da se s tem ukvarjam, ampak je pa to nek način... Kako se to reče, pač del življenja, pač neki krog, z katerega ne morem izstopiti trenutno. Prej sem pa delala vse sporte, magistrirala, igrala dvojko, tekla na smečeh, pisala, dobro, to še zdaj delam, pač vse živo. Ne? Te teme bo še absolutno obdelala, predtem pa kakšno kavo rada piješ, kakšno imaš rada, jo sploh piješ? Ja, preveč je pijem. Tudi to je ena stvar, ko se je nazameš od kolesarja, se mi zdi, ki ste sam niti kolesarji. Pač točno tako. Je dosti kave. Je kakšna posebna priprava, je kakšna posebna kava, ki ti je všeč, ali nasplošno, karkoli pride pod roke? Vse pijem, ker se pač časih sem moč prilagajati. Okoli ne maram instant kave, če lahko to reče. Zakrsne koli, ali pa sladke. Drugače pa kafetjera, mašina, turška, vse. Zjutraj ene tri kafetjere spijemo, povdan, pa mašina laupa. Zdaj greva pa čisto tvoje otroštvo. Se morda v bistvu spomniš, kdaj so ti odmontirali pomožna kolesa na tvojem kolesu? Si se hitro naučila voziti kolo? Ali, tako je lahko mamo vprašam, kaj gledam. ne, ja se ne spomnim. Ne. Vem, okay. Od kolesa se spomnim, da sem imela enkrat, da me je kolo povozilo parkrat. Okay. Ne vem, kako ne smemo spremljati. Potem se spomnim, da sem imela eno bremzo, pa si smo bili ta stara okorna kolesa in da en ta... Ta roglica, ta je bila na koncu bremze, ni imela plase, ki je ne imela železo, venjem, jaz sem padla in si tisto pod oko zapičila dobesedno. In sem imela ful srečo, da si nisem v oko. Sredja stvar pa je bila, da sem se atavim kolesom dol po fiski spuščala. In to se ni dobro končalo, ker je bil sedeč ful previsok, mi da se si hlače raztrgala, pa ne vem, kaj se. To je bil tako en podvih, ko se ga spomnim. Zdaj pa, da bi pa rekla, kdaj sem brez koles, pa to pa res ne vem. Spremljal te bolj tek na smučeh, jo. Pa kot si že sama omenila odbojka, je kateri izmed teh športov bil toliko močan pri tebi, da bi lahko razvila kaj sama morda, kakšno kariero iz tega, ali je vse skupaj potekalo vseeno bolj na distanci, no? Kaj pa vem. Dobrih športov sem prišel nekako naravno, zato ker pač sta bila en star v enem, drugi v drugem. In oba sem pač poskusila. Oba sem, še vedno imam to zelo rada, ampak igrala sem dolgo dvojko, dolgo sem pač
zdaj, ko mislim, sam se lažje greš tek, ne, valjda, ker si sam ne rabiš pač 12 igralcev, pa 4, da več lahko greš igrati. Ampak, pa se sem se šla nekaj, tak, da, da sem igrala tudi, ne vem, pri članicah ali pa laufala. Potem pa pač zbolela in v bistvu verjetno je bila, krat sem bolj laufala, sicer. To je bila neka, na koncu se vse je tudi z razlogom, ne? Verjamem, da se je tudi krat zgodilo z razlogom. Ti si iskreno, pa verjetno nikoli ne bi bila top of the top, no, tako da rečem. In v takem primeru se mi pa vsega, kot je ti boljše, da si pošten do sebe, ne? Pa rečeš, ok, bom delal nekaj drugega. Oziroma pač, zvisno od tega, kaj hočeš doseči, ne? Kaj se hočeš zmagovati, ali pač pa če si zadovoljen s tem, da si, ne vem, 20-ti, če veš, kaj mislim. Ok, ok. Greva na začetke, recimo s Primožem. Oba dva sta v bistvu nekako spoznavala kolesarstvo, ne? Vsak recimo na svoj način, glede na to, da je Primož preskakal, ti tudi si bila v čisto drugih vodah. Ja. Pa v bistvu, kako zdaj recimo po nekaj letih dojemaš kolesarstvo, pa kako si ga takrat v štartu, kako se ti je v bistvu sploh to zdelo, recimo, če se spomniš? Ja, ja. Takrat recimo, ko je Primož v štartu rekla, zdaj bi pa jaz bil to kolesar, kaj, ja, recimo, kaj se je takrat spremenilo? Jaz sem njega gledala pač na dirki prvič, da je to 2012, ma spolno na Roglo. Vemo, kakaj je dirka, mislim, si poznamo to dirko, ne. In takrat se mi je zdelo, pač nisem si mogla predstavljati, kaj, kaj bo, jaz mislim, da bo zdaj on prišel stil, pa bo padel z stika, da tak bo to. Pa tako je bilo ful drugače, ne veš, kak navijati, pa pač takrat je, okej. Okay. Ampak zdaj še le, zdaj ko toliko več vem o tem, zdaj vidim, pač kak je bilo drugače, se takrat ne veš, oziroma se ti zdi, da to pač tak je, ne. Ampak ja, ne, skozi leta pa različne dirke, pa tudi različne nivoje, pa vse te ljudi, ki jih srečeš na tej poti, se zelo dosti naučiš in moram reči, da pač odkar sem tak noter, ne, v prvi vrsti, meni je, ja, v bistvu je pač trenutno to šport številka ena, za nas vse se mi zdi. In so mi zanimivo tudi dirke, kjer Primoža ni. Zato, da bi rekla, kaj je drugače. Spustil se še vedno isto bojim, ko prej. Mislim, isto mi je nelagodno gledati. Ja, mogoče si manj živčen kot, veš kak, kot od štarta, ko se boriš za neki rezultat, pa misliš, oziroma si verjetno odvisno nekaj rezultata, da pač skrveš, da te bo nekaj pač pripeljal. Zdaj tega, rečemo, ni več, no, ker vem, vem, da ima svoje mesto, recimo, v pelotonu in da tudi, če, če ima kak slab dan, da to ni, ker konc konca to je njegova služba in verjamem, da je to neka naravna reakcija človeka, ne, v bistvu, da se, tako se boji za svoje, v bistvu, tako se bori, da bi bil najboljši s tem, kaj počne, ne? Ti hočemo biti dobri na svem področju. Super. Zdaj, ko sem bral tvoje intervjuje, pa tudi Primoževe, bi popravil me seveda, če se motim. V štartu, recimo, bi rekel, da ste nekako tak skupaj zajadrala v to pot, da si morda tudi ti prevzela neke v narekovajih menedžerske naloge, pa mu mogoče na tak način pomagala. Je to res? Si se kaj mogoče iz tega tudi naučila v kolesarstvu ali pa mogoče svojo profesijo na tem področju v bistvu izkoristila? Pa ne bi rekla, da sem jaz pomagala kot tak, da, v bistvu, da sem se zdaj izpostavljala, ampak je pa res, da sem dosti krat pač premlevala take in drugačne odločitve, ne, in sem bila vedno, vedno sem dala svojo, pač svojo, kako pametno pripomljena zdrava, ne, da mogoče zaradi tega dvakrat premislila, pa ne vem, mogoče ni naredil tako, kako bi pač na prvo žogo, ali pa kaj. V takem smislu.
se mi zdi, da zdaj, ko pač ima sam ima svojega agenta, da sem dosti bolj zdaj aktivna v tem smislu, ker verjetno je agent preveč znamo, kot zimno. V štartu recimo smo te lahko spoznali predvsem po tistih zapisih v poletu. Malenkost pogrešamo tvoje pisanje, ne? Tukaj pogrešamo kakšne tvoje zapise. Lahko pričakujemo kaj v bližnji prihodnosti ali je še vedno v nastajanju tista recimo narekovaj knjiga, ki si jo nekaj časa nazaj napol napovedala, bom tak rekel. Ja, hvala. Trenutno pa se res pišem eno drugo stvar, pa mislim, da pač se mogoče celo res zgodi, no, malo, ampak to je pa to, kaj bom povedala. Okej. Zmenjeno. Sicer si sama že omenila to, ampak vseeno, kako je v bistvu spremljati dirko, recimo na rekovajih iz prve vrste, ko vidiš so za kulisje, da pač ni vse tako z zlatom posuto, kot je prikazano na televiziji, no, da se tako izrazi. Mislim, da vsak je bil kadarkoli na kolesu, ko si šel v hrib, ve, da je kolesar, ko pač trd šport, ne. Itak, pač, ko prideš prvič na sploh na tako veliko dirko, ne vem, ko je, ko ti je več diro. Grand Tour, recimo, ne. Najprej gledaš z velikimi očmi vse. Jaz sem imela na srečo, pač to priložnost, da sem lažen na Giro 2016 v Apeldoorno oziroma na Nizozemskem, ne. 16 stopinj, kot roza majce in mislim, da smo nekaj podoben način doživljala to s Primožem. Mislim, to policiji, taki dogodek, taki busi, nizozemski kralj in tak dalje. Ne. In mogoče je bilo celo lažje, da sem bila tam skupaj na nek način, ne, zato ker vseeno so pač nizozemske ekipa na nizozemskem, ker je mu še pa tam Slovenec, ne, in je bil. Pač, ni bil sam, ne, na nek način. A zdaj pa, ko si pa daš pač toliko in toliko dirk, ko jih imaš pod palcema, kako se reče, je pa to čist neka navadna stvar, ne. Okay, dirka, v bistvu se ti potem si enotedenska zdi, pač ko mislim, ne da prerasteš, v smislu kot gledalec, ampak videl si že toliko večje stvari, da pač rečeš, to je, mislim, toliko manjši zalogaj in logistično in glede dostopnosti, ne rabi se prerivati mesto, ne rabi špiti s kemperem 5 dni prej na enem hribu in tak dalje. Tako se mi zdi, da je bila to neka, reče, vse skupaj je tak raslo s Primožem, ne, in hkrati tudi z mano. Ni bilo vse, ker verjetno je bilo drugače, če bi da tam roza majca, ne? Absolutno. 2016, ampak ni bila, tak da. Ja. Ok. Lansko letni Giro, kako je v bistvu to doživljati iz tega zakulisja, ko recimo veš, da ima Primož težave, tega se ne sme pokazati na zunaj, pa v bistvu spremljati ta, recimo, rumeni tisk, kako se v bistvu distanciraš od tega, v bistvu, kako si ti doživljala, recimo, te dogodke? Se, mislim, človeški naravi je pač, da ni vseeno, kaj do drugi reče o tebi, ne, oziroma nekom na tvojem, na sve dejstvo. Sploh, ker ljudje nismo ne roboti, ki bi bili imuni na stvari, ki se pač predvsem grde stvari. Ne, ki te prizadenejo, ampak tudi s tem, ne, na začetku, ok, mogoče jo prebereš kaj, ampak prvi vrti se moš pa pomeriti z sabo, v bistvu, ne, ker okay, novinar je na nek način še razumen, to je njihovo delo, pač o nečem morajo pisati. Ne pišejo vedno samo dobrih stvari, ne, ker pač tak je, ampak predvsem se bolj se dotaknejo komentarji ljudi. Ampak se pravim, ko se pa pač s tabo na nek način pomiriš, kakorkoli se pomenujemo, pa potem v bistvu utviza, to so nima veze s tabo, kaj oni govorijo o tebi.
ali pa on, ne vem, Primožu v tem primeru, ne? Ker se vemo, ti si znam pregovorje, ne vem, kaj Micka reče o šteški, pove več o Micki kot šteški, ne? Kaka so pač imena. Ja, če pa vrnemo na lansko zbiro, je bila pa to definitivno najtežja stvar. Če se pogovarjamo o dirkah, je bila to za mene psihično daleč najtežja stvar, no. Kar sem jo doživela. Nekaj časa sem se še na nek način to lažila, s tem, da sem bila pač polno seča, pa se nisem smela trekirati. Ampak, ja, brez veze. To sem, o komu, recimo, imam se zdaj noč ne more, pa o Mortirolo isto. V Verono pa tako ali tak. Jaz sem že mislila, da imam, ko smo zapeljali v Novi Gorici popatke, ampak sem vedela, da more, da pač moram tam biti, ker drugače ne vem, če sploh, če se bo sploh spravo na štarta, kaj bo pač naredil. Res, in vsi, ki ga spoznajo malo boljše, so vedeli, da pak na tleh še ni bil. Je pa potem čez nekaj mesecev na Vuelti vse skupaj veliko bolj preširno bilo, bom tak rekel, ne? Ja. Kako je v bistvu potem, recimo, spremljati Vuelto, kjer je skoraj da šlo vse po maslu, bom rekel skoraj da, ker vseeno ni šlo 100% kot po maslu, ampak vseeno z veliko, recimo temu lažje ali pa boljše kot recimo na Giro. Ravno to mislim, da je šlo tako po maslu ravno zaradi Gira, ne? Ker je bil Giro tako težek, ampak mislim, ne, da, ker je to karma, pa se mora kao zglihati, ampak zaradi tega, ker si že šel skozi toliko in toliko stvari in na nek način veš, kako se pač spopade z njimi in veš, da se pač skoraj nič ne more presenetiti, ne? Ok, čeprav še vedno te. Giro je pač bil zelo dobra šola, čeprav draga, ampak ja, Vuelta je bila v bistvu za mene. Dobro, jaz sem imel takrat malo drugačne težave, ne, z mini človekom, sovat, s kemperjem, pač po Španiji, ampak ja, bila je tudi mogoče drugače vzel jo, kot to je bil prvi Grand Tour, recimo, ko nisla še nikamor na ogled, ne, ker je nekako smo vsi se mi zišli tja z miselnostjo, da če si pač najboljši, da si zasluži, mislim, da si zasluži zmago, ne? Ni važno, da kakvi so krivi, kaj se zgodi. Se smo videli, mislim, da se vsi spomnimo, kaj se je zgodilo v prvi etapi. In hitro bi se lahko končalo, ne? Potem v čisto drugačen način, kot se je, ampak ja, Vuelta je bilo ful fajn spremljati, ne? Čeprav, ne me narobe razumeti, da je bila niti svetelno ni bila lahka dirka, ker nobena dirka ni lahka, ne. Sploh pa ne trotedenska z pač neka stvar, ko na kateri nastopaš prvič. Medtem, ko ne vem, Valverde, ne vem, da je startal 15-ič. To so vse pač stvari, ki, ampak se pravim, le, dirka je dirka in ja, Vuelta je bila ful fajn. Ful fajn. Spoh od kronometra naprej, no, z majco. Čeprav z nekaj takimi šoki, da smo držali napetost na visokem nivoju, predvsem s tisto vetrovno etapo, pa s padcem tam proti Toledu. Ampak na koncu mislim, da se za pač Slovence sploh boljše skoraj ne bi mogla končati. Tudi na lanskem Giro nasplošno so reporteri ravno bili tisti, ki so recimo rekli, da je pa Primož zelo zadržan, da zelo težko z njim opravijo kak intervju, predvsem po dirki, ker je zelo skop z besedami. Potem pa smo videli recimo tisti dokumentarec, kjer Primož nastopi kot tak resen, zauzet, dejansko pravi vodja. Kaj ga pa v bistvu ti sprejemaš? Se je skozi leta ravno to spremenilo, naprimer, ko je začel, pa
ko je bil v Adriamobilu, se je tudi tukaj na tak način razvijal. Vse meni je vseh prav smešno, ko se kamera prižge, ko pač vidim, na kak način on spremeni pač način tega. Ampak, ja, se pravim, mogoče je, če se vrnemo nazaj, če se tu razvija recimo od Adrije, mogoče je samo malo bolj izpopolnil nek svoj slog komuniciranja, ki pač je taki, ko je hladen, ne? Ker on bo rekel, da ni svetovni prvak v dajem intervjuju, ampak je tudi zato dirka, ne? To bi bil en tak odgovor. Kakšen bi bil tvoj, oziroma kateri je tvoj taki ultimativni coffee ride, da se nekam pelješ, pa si rečeš, ok, tu bi se še stokrat peljala, ker je res toliko lepo? Za Slovenijo bi težko rekla, kam. Pa kdaj, sicer pa tako se nisem sposobna peljati več kot 20 km, tako da moramo bolj na malem radiju iskati. Bilo bi pa verjetno pol, ja mislim, na Azurni obali na tisti cesti, ko je čisto primorje, se vedno fajn pelati, se ni važno, kam gre. Lora, najlepša ti hvala za ta pogovor, pa upam, da se kdaj srečamo. Ja, ja, itak, ja, samo boš me mogel vredno si pocukati za rokavče me, ki vidiš, ali pa kaj. Absolutno. Lori, še enkrat najlepša hvala, da si vzima čas za pogovor z mano. Ne pozabi pa tudi postaviti svojega vprašanja. In sicer odklikaj na www.coffeeride.com pošiljnica vprašaj, kjer lahko postaviš svoje vprašanje, na katerega bo predvsem Simon Cirnski iz Pulse Performance odgovoril v enem izmed naslednjih podcastov. Mi se ponovno slišimo prihodnji petek.